predvsem zaradi kupice sodnih postopkov, ki tečejo proti njemu, zaradi kupice očitanih kaznivih dejanj, ki so res pod nivojem morale, zlasti mislim tukaj na afero farmacevtka, ker se mi zdi, da se da je zelo nespodobno, da ima slovenska predstavnica župana, ki je obtožen spolne zlorabe oziroma izsiljevanja spolnih uslug za to, da je pač nekomu uredil mesto v javnem podjetju. Mislim, da se v podobnem primeru, kjerkoli bi pač to bilo, v kakršnikoli evropski prestolnici, Dunaj, Rim, Pariz, London in tako dalje, bi se ta župan mogel nemudoma posloviti, ampak pri nas so pač takšne okoliščine, da še vedno lahko gospod Janković traja v politiki oziroma pri kandidaturi. In to je bil osnovni razlog, da smo se odločili, da podpremo gospoda Žveta Logarja. Ima tudi soliden program. Je mlajši, čas je, da Ljubljana dobi nekoliko mlajših župana, predvsem pa je čas, da se tam zgodi tudi neka sprememba. Mislim, ne smemo pristajati na to logiko, da je čisto ok, če nekdo nekaj naredi tu za lastni žep ali pa nekaj ukrade, po domače rečeno, hkrati pa dela nekaj za občino. Mislim, zato, da pač nek župan dela na občino, tako je tako plačan, je izvoljen in v bistvu ne bi smel pač mu dajati to vrstne potuhe in kolikor se nekatere stvari zdaj tukaj odbirajo v Mariboru, se bojim, da se nam lahko tudi v Mariboru zgodi kaj podobnega.